Dobrodošli v pogovorni oddaji Odnosi so zakon. Danes bomo pospravljali. Ja, res je. Z današnjo gostjo, Meto Zajec-Bevk, ženo in mamico treh otrok, bomo govorili o pospravljanju. Še prej pa v svojo sredo povabimo Boga. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod, ti si vedno z nami. Ko spimo, ko delamo, ko molimo, ko skrbimo za družino. V tem tednu smo vstopili v adventni čas. Prosimo te, pomagaj nam, da se bomo v tem času še posebej zavedali tvoje navzočnosti med nami. Da se bomo v vsakem trenutku, ko se bomo odločali, kaj naj storimo, vprašali. Kaj pa je Božja volja zame v tem trenutku? Kaj si Bog želi od mene? Prosimo te tudi, da vodiš ta pogovor. Blagoslovi nas, žene in može, matere in očete, da vseh bremen skrbi za družino ne bi videli kot breme, ki ga moramo nositi, ampak kot način služenja v ljubezni. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta, Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Amen. Meta, lepo pozdravljena. Živjo, dober dan. Naj na začetku povem, da Meta ni samo naša gostja, pa žena, pa mamica, ampak tudi naša nova sodelavka. Ja, res je. In sem vesela, da se nam bo danes pridružila tudi v tej vlogi, kot gostja v naši oddaji. Ko bomo govorili o temi, ki je pač zdaj pred bližajočimi se prazniki aktualna, ne? Vsi se želimo pripraviti, priprave so različne, ena je duhovna priprava, tudi to bomo imeli v družini in življenju. Kaj pa, Meta, če bi mogoče začeli s tem, kako se bomo pa v družini in življenju duhovno pripravili na Božič, pa bova pol pospravljali? Kaj pa, če bi najprej kakšno o tem povedali? Odlična istočnica. Jaz mislim, da naše poslušalce najprej lahko povabimo na naš nov spletni seminar, ki ga bosta vodila Dani in Vilma Sitter z naslovom Skozi puščavo v svobodo. Začel se bo pa 11. v petek, 11. decembra v petek do nedelje 13. Prijavitve so pa že možne in sicer na linku spodaj. Super. Pa še nekaj bomo imeli v adventu, ne, na Diževem Facebook profilu. A boš to tudi kaj podelila? ja, z veseljem. to je pa... To je bil trenutni preblisk, ki je ratal v bistvu en velik, večji, tak moj prvi večji projekt pri Dižu, na katerega v bistvu nisem bila čist dobro pripravljena, ampak zdaj se tako lepo odvija. No. Imeli bomo Dižev adventni koledar, na Facebooku in na Instagramu boste lahko vsak dan spremljali naše spodbude oziroma izzive. Narejen bo pa tako, da bo za vsakega se nekaj najdlo. Enkrat bo malo za zakonce, drugič bo malo bolj samo za otroke, večinoma bo pa kar za celo družino primerno. Tako da lepo povabljeni na naš Facebook profil oziroma Instagram profil, kjer lahko spremljate take dnevne spodbude. Hvala, Meta. In naša Meta ni iznajdljiva samo pri tem, kako iskati nove načine pri spletnih naših medijih, ampak je tudi dobra in iznajdljiva v tem, kako vzdrževati hišo v takem stanju, da v njej z veseljem živimo. A ne? Vsi radi živimo v enem lepem, urejenem okolju. Pa me zanima, zakaj se ti zdi, da je ta potreba v nas, no? Da smo radi v lepem in urejenem. Tudi, če je skromno, da je lepo, da je čisto, da je pospravljeno. To je zelo dobro vprašanje. Jaz mislim, da je ena od stvari v človeka položena želja po lepem. Imamo nek tak nagon, oziroma ne vem, če lahko to imenujemo nagon, ampak to željo, ta vzgib je v nas, da je nekaj lepo, nekaj estetsko. Človeško oko je tudi narejeno, da vedno išče
neko simetrijo, neko lepoto oziroma tako je taka je malo naša narava. Ne? Malo je pa tudi zaradi tega, to je pa čisto moja taka, moje razmišljanje, no? Mislim, da nam vsaka stvar, ki je ni na svojem mestu, nekaj sporoča. Se pravi, nas kliče k neki dejavnosti, govori sploh ženam in mamam, tega pa nisi naredila. Lej, še vedno je umazana posoda v koritu, ti pa sediš na kauču, kako si to dovoljš? A ne, vsaka taka stvar pa so predmeti, ampak nam dajajo neka sporočila. A ne? In več kaj teh glasnih klicev iz vseh koncev našega stanovanja, več je tega nemira v nas. A ne? Zato se mi zdi, da je tudi okolje, v katerem živimo, letos pa sploh v okolju, v katerem živimo, res neprimerljivo več časa, kot smo ga prej bili navajeni. Vsaj jaz lahko rečem, no, da preživimo doma res ogromno več, kot smo prej. So te klici še toliko bolj moteči, oziroma je ta stres, ki ga te klici povzročajo, še toliko močnejši. Zato se mi zdi, no, da je ena od teh stvari, zakaj je, tudi naši možgani bolj delajo, ne, v pospravljenem okolju, če imamo mi zdaj pisarno v spalnici, a ne, tako kot pri nas doma, recimo, ko obadva z možem za hrbtom mava posteljo, gledava pa vsak v svoj ekran za mizo, da je res mogoče vsako jutro postela pospravljena zato, da lažje delava, da lažje zbereva misli, a ne, da ne kriči še to, niti postelje nista pospravila zjutraj. Tako, no, urejeno okolje nam veliko sporoča, nam samima, ne samo ljudem, ki mogoče v ta prostor vstopajo od zunaj, ampak predvsem tistim, ki v teh prostorih bivamo vsak dan več ur na dan. Mm-hmm. Res je. In več kot je družinskih članov, a ne, več je tudi stvari, ki jih imamo v hiši. Tako je. In jaz tako nekako pažam pri nas, a ne, z vsako igračo, ki pride, z vsako stvarjo, ki jo nekdo prinese domov, se veča količina stvari, ki jih je treba spravljati v red. Tudi ti si dala eno tako šolo čez, ne? Kako narediti red med stvarmi, ki jih imamo, da bomo živeli v bolj urejenem stanovanju ali pa hiši. A bi podelila z nami to zgodbo? Seveda, hvala. Ta zgodba se v bistvu začne na začetku z najino poroko. Z možem sva se poročila leta 2013 in sva vsak prinesla v najino skupno domovanje neke stvari, ne, iz najine preteklosti, neke ali spominčke, ali čisto škatle polne nekih stvari iz faksa, nekih zapiskov in takih, ne vem, kako bi to poimenovala, pač neko kramo, no, ki jo v bistvu nihče od naj v resnici ni več rabu ali pa rabu zelo kratek čas, poročila sva se oba kot študenta. In potem so se te stvari kar nekak zabubile v neke prostore v najinem stanovanju. Poleg tega, ne, pa so potem v bistvu zelo hitro po poroki so v bistvu začela pričakovati dojenčka in s tem so se začele tudi, ne, grmaditi doma te stvari. Nekaj jih je bilo, sem zelo hvaležna, no, za te stvari, ki so nam bile podarjene v smislu rabljenih oblačil, pa kakšne opreme, ampak tega se zelo hitro, zelo veliko nabere, a ne? Poleg tega sva kakšno stvar hotla tudi sama, a ne? Za najnega otročka, sploh zato se mi zdi, da nas svet, a ne, k mlade mamice, nas svet nagovarja, joj, če pa ne boš imela tacga vozička, pa tele lupince za v avto, a ne, pa, pa tega igralnega loka, pa tacga ležalnika za dojenčka, joj, viš pa potem bo rabu, to, a ne, za hranjenje, pa tak stavček za knjizi, a ne, sploh zdaj se mi zdi, da so s tem le usponom Instagrama in tehle influencerjev, tudi mamice, a ne, zelo rade delijo te svoje nakupe, a ne, kako se to grmadi. In a bo naš otrok zdaj zares ne bo imel takih privilegijev, če ne bo imel najnovejšega, ne smem imenovati česa, da ne delam kakšnih reklam, ampak v tem smislu, no, da res, da je treba nekje potegniti eno črto pa reči, to bo pa dovolj za našega otročka. Ne? Mm. In ja, midva sva imela, točno to se nama je zgodilo, no? Bila sva posrkana v ta vrtinec,
teh stvari, ki sva mislila, da jih potrebujeva. Ne? In potem so se to samo kopičile, pa so prihajale igračke, pa vsak rojstni dan, pa vsak god, pa je potem Miklavš prinesel doma, pa še kje kaj. Ne? In so se te stvari res začele hitro kopičiti in ves čas je bilo naše stanovanje razmetano. In nama obema z možem je šlo to izjemno, izjemno na živce. In potem sem jaz prišla na vzkrišnost to knjigo od Marie Kondo, Umetnost pospravljanja, ki sem jo prebrala na dušek in potem tudi v bistvu šla po hiši kot en vihar in napakirala stvari in mož je bil čist presenečen. To je bila ena izjemno zanimiva situacija. Je bila, ko sem jaz to se prvič šla, moj prvi ta se je zgodil. Mi da z možem imava ene zelo dobre prijatelje, s katerimi skupaj, mislim, zdaj ne toka, ne, ker se ne smemo družiti, ampak smo no, do teh razmer veliko skupaj preigrali na miznih igr. In se zelo veliko družili zvečer in tako smo se bili res fajn. In potem smo ugotovili, da jaz in mož od, se pravi, iz drugega para, midva ne prenašava raznih teh filmov, malo akcijskih, malo takih, tako no, neka znanstvena fantastika, pa neki, tako no, pač take stvari, no, so, meni osebno take stvari ne pomeni, no, pa je on tudi rekel, da njemu tudi to ne razume. Moj mož pa žena iz tega drugega para ostala pa čist navdušena nad nekim novim filmom, ki je takrat vam prišel, jaz ne vem, točno sploh kva sta šla gledati, se opravičujem, ampak res ne vem. V glavnem, one dva sta šla v kino, same dva, mi dva sva s tem gospodom, ne, sva se pa zmenila, no, mi dva imela pa končno, ne, tako čas in on je nekaj po svoje delo, pri njemu doma. Jaz sem pa tisto knjigo prebrala na dušek in med tem, ko sta bila vredva v kinu, sem jaz v tistem času, koliko ne vem, če traja recimo tist film, je bil ene 3 ure dolg, a ne. V tem času sem jaz v vreče in v vse naložila vse, kar sem je zdel, da pač mi pa res tega več ne rabimo, pospravila in to naložila na hodnik in kaj mož domov prišel, a ne. Vse je bil malo šok. Ampak je potem ugotovil, da wow, da se to je pa v bistvu ful dober in potem je videl tudi prostor, a ne, ki sem ga spraznila, sem rekla, a kaj pogrešaš iz tukaj? A kaj rab, mislim tako, a se kaj spomniš, kaj bi bilo tukaj noter, pa da bi rabil? Ne, se v bistvu ne vem sploh, kaj je bilo, ne. In sva s tem v bistvu, to je bilo tak, no, res, mogoče bil malo ekstremen primer, no, ampak tako se je pri nas začelo, no, to zmanjševanje stvari in v resnici nihče od naju več ne ve, kaj je bilo v tistih vrečah in v tistih stvarih, ki svojih pač nekaj svojih podarila naprej, nekaj pač te, ki so bile dobre in ohranjene stvari, nekaj so tudi prodala, no, čisto po pravici povem, a nekajšne stvari, ki enostavno pač niso imele več prostora v naši hiši, so bile pa še vedno zelo uporabne in so služile svojemu namenu, no, tisto smo pa potem tudi tako, ja, pač seveda za velik nižji znesek, a ne, ampak lej, Bogu hvala, ne, da lahko take stvari tudi krožijo, ne, pa razne te zapiske iz faksa in take stvari, no. Možu nisem vrgla nič stran, kar on ni požegnil, to moram posebej povdariti, da se pravi ta način, ne, da se kar naenkrat odločimo, pa začnemo metati stran, moramo biti zelo tenkočutni do tistega, ki z nami sobiva, da njemu te stvari mislim, ne smemo metati njihovih stvari strane, tudi otrokom, ne, vedno z dovoljenjem. In najboljša stvar tukaj se mi zdi, da začnemo pri sebi, a ne, zmanjševanje svojih stvari. A ne, jaz sem šla najprej čez svojo garderobo, pa najprej svoje oblačila, ki ali mi nisem bila več prav, ali več všeč, ali karkoli, a ne, in najprej tisto odmaknila, a ne, in potem, vedno iz tega, a ne, pa tudi kuhinja, ki je več ali manj v moji domeni, a ne, najprej tisto, kar jaz vidim, da res ne rabim. Ne? In šele potem od tam naprej, no, da ne bo zdaj kakšna žena možu kufrov postavila pred vrata, rekla več, kaj tega le ne rabiš, ker ne. Da ne bo šel on s kufri zraven slučajno. Ja. No? Da ne to bo je zdaj. Zelo dobra istočnica, ne? Ker se mi zdi, tudi jaz se kdaj zalotim, ko pač
pridem, kako ne rečem, v ta element, ne? Ko začutim potrebo, da malo spraznemo naše stanovanje, pa potem pogledam po sobah otrok, pa po moževi omari, pa vidim en kup stvari, ki jih on že 100 let ni oblekel in ne prime skušnjava, ja, da bi kar kaj dala stran brez njegovega dovoljenja. In če lahko povem zdaj eno anekdoto na to temo, ko smo se poročila, je imel on en kup gasilskih majic, ki so jih prodajali na gasilskih veselicah, ki so bile njemu blazno ljube, men pa niso bile prav všeč. Ne? In vsakič, ko sem pospravljala, sem mu tiste majice prinesla pokazati z vprašanjem, a je že čas, da gre kakšna stran, a ne? In mi je zabičal, da če pa vržem to majico stran, bo pa huda zamera. A ne? Tako da sem se tudi le učila neke ponižnosti, na vresnici pa spoštovanja svojega moža, do tega, kar njemu nekaj pomeni. A ne? In te majice so potem v resnici šle stran šele, ko so bile res že tako boge, da je tudi mož nekako priznal, da niso več za nositi. Tako da tukaj se lahko žene tudi učimo, na kakšen način, no, te stvari, ki so nam pomembne, uskladiti z družinskimi člani, pa pri tem res jim dati možnost, da oni odločajo o svojih stvarih, ne? Ne da jih mi silimo v neke situacije, tako, ki bi res rušile naše odnose v resnici. A ne? Ja, Meta, to je super istočnica. A ne? Ti recimo, ko si prebrala to knjigo, a ne, si začutila, da je treba narediti spremembo. Verjetno so različne stvari v življenju, ki nas pripeljajo do te točke, ko ugotovimo, da je treba nekaj začeti delati drugače. A ne? Res je. In ok, zdaj smo recimo hišo spraznili, a ne, nimamo več polhen stvari, ampak prej ali slej začnejo spet prihajati nove stvari. A imate vi tukaj kakšno posebno, bom rekla, politiko? Ja. Nekateri imajo recimo način, da ko pride nova stvar v hišo, mora iti nekaj ven. Kako je pa prva s tem? Kako zdaj vi vzdržujete ta red, da se hiša spet ne napolni preveč? No, hvala za to vprašanje. Zdi se mi zelo pomembno. Midva sva najna izkušnja, no, je bila tudi prenova našega dela hiše, oziroma jaz živim z družino v hiši svojih staršev. Oče je že pokojni, mami pa živi dol v svojem stanovanju. No, in smo se odločili pred 2 letoma, da bomo v bistvu prenovili komplet pač hišo oziroma se lotili vsega tega in sva takrat vse naše stvari zapakirala v škatle. In sva opazila in potem smo živeli kar nekaj časa v otroški sobici, vsi skupaj. Mislim, dojenčice še ni bilo, no, Lucije naše še ni bilo, ker je stara šele 1 leto. Ampak ja, 2 majhna otroka in midva in smo opazili, kako malo v resnici zares naša družina potrebuje. A ne? In ko smo iz skladišča, kamor smo peljali vse te stvari, a ne, nazaj, prišli, to je bil pa ta drugi, a ne, ker sem prej govoril o tem viharju, a ne, to je bil pa ta drugi puš, kaj zares ramo. Ne? Takrat smo se pa odločili, da a ne, če zapremo oči in si vsak predstavlja svojo sansko hišo, ni polna šare, a ne, ampak je lepa. Vse je na svojem mestu, a ne, vsak ima sicer svojo različno vizijo, ampak ni pa polna tega, te navlake. A ne? In ko sva midva prenavljala hišo, sva ves čas imela v glavi to vizijo, kakšna bo naša nova kopalnica, kakšna bo naša nova dnevna soba. In potem, ko so prišle te stvari iz skladišča nazaj, niso imele prostora v tej sanski kopalnici. A ne? Ni bilo prostora za neke dodatno kramo. A ne? In to je v bistvu, nekaj si vprašala za to politiko, a ne? Tega. Mi dva imava ves čas pred očmi, karkoli se tazga kupuje, kje bo ta stvar zdaj živela v naši hiši. Ja, ne? Pri nas vsaka stvar živi nekje. Nek prostor ima svoje, kjer je pospravljena, kjer je na svojem mestu. Tako, kot sem prej govorila, da nam vsaka taka stvar nekaj sporoča, se pravi, ne želimo. A ne? Zdaj, če dam en čist konkreten primer, da si boste lažje predstavljali, ne? Nas bi lahko malo IKEA sponzorirala, ker imamo veliko IKEA-inih teh, veliko IKEA-inega pohištva, ne? In naši otroci, če poznate, ne, njihove IKEA-ine produkte, imajo to omaro, ki ima v bistvu 8 teh prekatov, teh škatel, no, ki grejo noter. In v teh škatlah bivajo igrače naših otrok. In recimo, zdaj, ko se približuje Miklavš, je, v bistvu jaz z otroki naredim tako, a ne, da oni potem, ko pišejo pismo Miklavžu,
napišejo, kaj si želijo, seveda tudi jaz malim pomagam usmirjati želje, ampak potem pa povem, aha, da, zdaj bomo pa nastavili pisma na okno, mi pravš oziroma angelčki bodo prišli in pismo odnesli, mi bomo pa pripravili prostor, kjer bodo te stvari, ki jih bo Miklavš prinesel, živele, a ne, kjer bojo pospravljene pri nas doma. Recimo zdaj si je sin zaželil, zelo imata, oba dva sinova imata, zelo rada plišaste igrače, kar je sicer zame malo problem, ker sem alergična na pršico in potem moram malo večkrat to oprati, ampak zaželel si recimo plišastega delfina. Enega plišastega delfina smo letos poleti na morju mu kupili, ker si ga je zelo želel in spravi, ok, v redu, eno to plišasto igračko pa mu lahko privoščimo. In zdaj si je zaželel, da bi imel njegov delfinko, tako ga poimenuje delfinko, da bi imel družbo. In sem rekel, prav, ni problema, ne, bomo pisali, boš pisal Miklavžu, midva bova pa naredila prostor v škatli za plišaste igrače. In seveda, ne vem, kdo sicer to oddajo posluša, ampak nov delfinko je na poti. Nov delfinko je na poti v našo hišo. Imamo pa zdaj v škatli za plišaste igrače, ne? V bistvu več igrač, mislim, manj igrač imamo, kot smo imeli prej, ker sva s sinom šla čez vse, aha, se s tem se pa v resnici več ne igram. In sva dala, mislim, da ene štiri različne stvari, ki so bile v tisti škatli, stran, šla bo pa samo ena nova. Ne? Tako da tudi tukaj, tudi otroke poskušam usmerjati v to in z vsako stvarjo, ki jo skupim, no vedno, zdaj, ki smo že tako daleč prišli s tem pospravljanjem in s tem, da imamo res doma tiste stvari, ki jih rabimo, no, vidim, da ko se neka stvar pokvari, tisto nadomestimo. A ne? Ni pa zelo redko se pojavi neka taka potreba, da bi pa rabili, ne vem, še dodatne stvari. No. Kar se pa tiče ja, teh otroških želja, pa to, tako, ko si dobro rekla, z vsakim pride, dodatne stvari pridejo v hišo. No. To kar drži in je treba biti kar malo na preži in ko se pojavi ta občutek, da je vsega preveč, ne, da se to res kar... Da se kar reče, danes bomo pa malo zmanjšali obseg stvari, ki jih imamo doma, ne? Je spet ratal preveč. Več različnih metod obstaja, ne? Zdaj to je, zdaj poimenovati jih, ne? Eno je ta KonMari ima svojo metodo, potem so pa tudi take stvari, ne? Da recimo te dva fanta, ki se poimenuje ta The Minimalists, ne? One dva imata velik svojih pristopov, eno imenuje ta zabava pakiranja, ne? In da vzameš iz škatle recimo samo tisto, kar rabaš. Vse, kar imaš, zapakiraš v škatle in ven vzameš samo tisto, kar rabaš. Ne? To se je v bistvu nam zgodilo v času te prenove. No? Ba, hočem reči teh metod, ne? Vsak lahko najde eno tako svojo. Ena taka je, ki jaz jo zelo rada povem, pa vem, da marsikoga to mogoče malo pretrese, ampak obstaja metoda, ne, ki bi jo lahko poimenovala, ne, smrt. Ampak, a želimo, da naši otroci, ko bomo mi umrli, grejo čez vse te stvari, ki jih mi zdaj imamo? Kdo bo za nami pospravil vse to, kar imamo? A ne, vse je hudo, mislim, malo težko na to pomisliti, a ne, ampak a ne, ni prijetna misel, ampak to vse te stvari, ki jih imamo, če mi zdaj v tem trenutku mrejo, bomo nekdo mogel za nami to pospraviti. Kaj bo našel, kaj bo videl. Ne? Vse, res je malo zoprno, no, ampak tako je. Ne? Lahko se nam zgodi kadarkoli. Ne? Ne vemo ne dneva, ne ure. Tako, nisem hotla zdaj tako zamoriti. No? si pa dala krasno istočnico, ne? Ker jaz se spominjam svoje babice, recimo, ko je bila že v letih, pa še zmeraj zelo pač v redu, ni nič kazali, da bo prav kmalo umrla, ona je že začela oddajati svoje stvari. In je vsakič, ko smo prišli k njene obisk, je kakšno vazo, lej, tale vaza je lepa, bi jo ti imela, ali pa recimo ta servis je delni in tako naprej. In ona v resnici je že v tistih zadnjih letih, a ne, že ogromno stvari razdala, ne, in potem, ko sta z dedkom res umrla, ne, hiša ni bila polna stvari, ki bi jih bilo treba pregledati, se odločiti, kaj z njimi narediti in tako naprej, ne. In to, ne, da nimamo polne hiše stvari, je lahko tudi dobra istočnica, da koga recimo obdarujemo s kakšno stvarjo, ki je pač mi ne potrebujemo več, ne, nekomu bi pa mogoče prišla prav že zdaj, recimo, ne, ne pol, ko bomo mi umrli, ne.
Tako je. Mogoče super. Bi jaz tukaj samo rekla, no, da tele stvari, ki jih dobimo od drugih, ne, to pa ne sme biti breme. Ne smemo, se mi zdi, da nas te stvari, ki jih nam babica nekaj podari, ne, se ne vem, kako je bilo to v tvojem primeru, Marjeta, noč, ne, ampak, a ne, da nas pol to, zdaj moram pa to hraniti. Mm-hmm. A ne, vse stvari so nam bile podarjene z enim namenom, z eno željo, a ne, ampak ni pa nobena od teh stvari, a ne, noben, ki te obdaruje, nima želje, da bi te ta stvar obremenjevala. Če dobiš preveč stvari, ni problema, če jih daš stran, ker nihče, ki ti jih je dal, noče, da se ti slabo počutiš zaradi tega. A ne? Ja, to je dobra istočnica, ja. Ker se mi zdi, da smo nekateri, ali pa so, no, jaz mogoče niti ne več toliko obremenjeni s tem, da kar je bilo pa darilo, pa tudi če daš na podstreho, ne, pa nikoli več ne vidiš, tako, ne smeš ja. Dati naprej, ker je bilo darilo. Ne. Ja. Ja. No, Meta, ti imaš moža, ne, pa imaš 3 otroke, verjetno vso to pospravljanje, ki pride zraven v taki družini, ni na tebi, ne, nisi sama za te stvari. Imaš kakšno idejo oziroma kakšen recept za mamice, kako recimo ti imaš še mehne otroke, ne? Kako že mehne otroke vključevati v to, da vsi skrbimo za to, da živimo v lepem okolju? To je v bistvu zelo preprosto, samo dajmo si nalepko, slaba mama sem. Lena, Lena in slaba v navednicah. Namreč, moja filozofija je, da jaz nočem biti hotel mama. Jaz želim moje otroke pripraviti na življenje. Želim, da ko se bodo poročili oziroma če se bodo poročili in živeli v nekih družini novi, ki si jo bojo ustvarili, da ne bo mogla pa njihova žena hoditi za njimi pa pospravljati umazanih gat, ki jih bojo pustili na sredi sobe, na tleh, kot jim je padel dol. A ne želim, da bi se kot odrasli oziroma v dobi osamosvajanja in tega srečali s tem. Želim jih pripraviti. V bistvu je življenje v družini, življenje v veliki družini, z veliko otroki, je ena priprava na odraslost, taka, v bistvu je to popotnica, no, kako se potem naprej živi, a ne, da se enostavno naučijo, da ni samo umevno, da je čista posoda pospravljena v predalih, a ne? Da ni samo umevno, da dobijo čiste nogavice v predala. Ne? In v bistvu je to moja filozofija je to, no, da jaz enostavno razdelim naloge. Mi smo se zmenili, kaj je čigava naloga, starejša sinova se izmenjuje, tam imamo kar narejen tak urniček in koledarček, pa potem v bistvu po dnevih razdeljena, ne, kjer je na kakšen dan na vrsti in oni dva zdaj že vesta, aha, ob ponedeljkih ima Filip posodo za izpomivalnega stroja zložite, ne, ob torkih pa Timotej, pa spet Filip, pa spet Timotej, pa se zamenjamo, ne. Kar se tiče tako učenja čisto malih, no, zdaj je naša dojenčica je zdaj glih dobro shodila in strašno zanimivo je recimo zlagati posodo iz pomivalnega stroja in zdaj so se zmenili, fantje naši so se zmenili z dojenčico, da ona zloži žlice in vilice, se pravi iz tiste košarice, ne, v pomivalnem stroju, da ona nima podaja in zraven reče na in potem one dva zlagata naprej v predal. Seveda, veliko stvari gre skozi igro, a ne, kar se tiče otrok, gre veliko stvari skozi igro. Tako, kot sem predrekla, tisto pospravljanje pa zmanjševanje tega obsega, teh igrač in tega, kar imajo, to gre vse preko enega tazga prijetnega pogovora, nekega prijetnega vzdušja, ne, da brez tega občutka, da bodo zdaj nekaj izgubili, a ne. Zdaj bojo pa, ne vem, brez teh igrač, ampak v pričakovanju nečesa, kar si zares želijo, a ne, v pričakovanju, ampak moramo pa za to nekaj narediti. A ne. In isto je z pospravljanjem, tem vsakdanjem pospravljanjem. A ne. Če bova midva pač
govorimo o otrocih mojih, ne, starejših, če bova midva z bratcem pospravila umazano perilo, ne, ga bova odnesla v pralnico, prinesla čistega gor, ne, tako, ko smo pač dogovorjeni, ta proces, ne, ne, potem, ne, bo mami imela tudi malo več časa za najo, ne, ne bo treba mamici tega narediti. Mm. In jaz si načrtno vzemam tudi čas za svoje otroke, v smislu, da jim veliko, veliko beremo, veliko pravljic, veliko zgodbic, preberemo skupaj in one dva vesta, da jaz med tem, recimo, če mi prinese ta perilo za zložita, ne? Jaz včasih tudi zgodbice vmes prepovedujem, ne? In je v bistvu to potem neko zabavno pravilo. Potem včasih naredimo tekmovanje v iskanju parov nogavica, ne? Pa kakšne take stvari, ko se recimo nabere več v tem zimskem času, se pri nas pač vse pet ljudi, a ne pa vsak sveže nogavice, a ne pa se kar naber iskanje parov. Pa tako, no, pa potem oni med sabo take stvari. Čeprav mi dva tukaj pri iskanju parov moram še povedati en trik, no, ki ga zdaj pri otrocih še ne izvajam, pri nama z možem pa. Kupujte si enake nogavice, pa ni treba več parov iskati. Torej, 10 parov v eni barvi in ni težav. Isti model, ista barva, ista znanka, pač vse enako. In potem, ko se pač dovolj teh parov strga, ko ni več, kupiš spet enake barve in gre z vsem in se ne sekiraš. Ne? To je tak čisto mini trik. Hvala za nasvet. Mi še nismo tega, do tega prišli. No, to sva zaenkrat samo mi dva z možem. Otroci imajo še vedno zvezdice in dinozavrčke in ne vem kaj na nogavička. Meda, te lahko nekaj vprašam, prej si tako fajn istočnico dala, a ne, kako lahko recimo že enoletnica sodeluje pri gospodinskih opravilih. A ne? In če se jaz spomnim svojih otrok, ko so bili mejhni, a ne, v resnici, oni, ko so mejhni, si želijo, ne? Oni si toliko želijo biti pri vsem vključeni, pri vsem pomagati. In mi jih takrat ponovat odrivamo stran, ne? Ker nas motijo, ker bi lahko jih razbil, ker traja vse skupaj neprimerno dlje, kot če bi naredili sami. Ne? Se ti zdi, da je to ena taka napaka, ki jo starši delamo, ne? Ker potem, kot takrat, ko bi pa mi želeli, ne? Da so že dovolj veliki, zdaj bi pa lahko, takrat pa niso več toliko prvolji sodelovati, ne? Pa jim ni več toliko zanimiv, jih je pa treba že na drugačne načine motivirati. Kako ti to vidiš? Jaz zelo se najdem v tem, kar si povedala. Ja, absolutno bi naredila, ima 50-krat hitrejš, kot naredijo otroci, seveda. Ampak, kako sem že prej rekla, to je vzgoja za življenje. Ne? Se jaz si ne delam nekih, nekih zaslug, ne mislim pobirati, a ne? Ampak jaz, če si predstavljam, ne, mojo taščo, a ne? Pa bi rekla, če moja tašča ne bi svojega sina vzgojila v takega človeka, kot je on danes, ne, bi bila jaz jezna na njo. Kako nisi mogla pomisliti na to, da bi človek nesel štumfe pospraviti tja, ki pašejo umazane, ne da jih prposli na tleh pusti. To zdaj karikiram, ne, ampak o tem hočem, da sploh se mi zdi za fante, a ne, je pomembno to, da jih malo naučimo, no, pa tudi za punce, sej, konc koncov, sej smo vsi enaki, a ne, da se res naučimo enostavno sam za sabo pospravljati. Tisto, kar si pač naredil, razvleku, uporabu za neko aktivnost, za neko življenje, da potem pač znaš to za sabo pospravljati. Pa tudi to, ne vem, se mi zdi, da se mejhne otroke nauči dati prd perilo ali pa pomiti posodo. V končni fazi začnemo s čist mejhnimi koraki, a ne? Da si sam zna naštimati zapit, da si zna sam, ne vem, če želi razrezati jabolko, da si ga zna, ne, naštimati. Jaz v bistvu malo se s temi pristopi pedagogike Montessori, no, se v določeni meri kar strinjam, no, ker stremi k temu, da je otrok čim prej, čim bolj samostojen. In tako, kot sem prej rekla, ne, Lena mama, ne, ima samostojne otroke. Tako, no, pa ne, res to Leno res dajem v navednice, no, da ne mislim dobesedno, ampak res, da jih pripravimo, no, na to in vidim, da je gospodinske opravilo pospravljanje, da so ena izmed najbolj takih bistvenih, no, oziroma na začetku, no, bistvenih stvari. Seveda je pomembno, da so otroci absolutno prijazni, spoštljivi in vse te druge vrline je treba v njih gojiti, ne.
ampak hkrati pa tudi no, to, da, da znajo malo poskrbiti za se in malo pospraviti za sabo. Pa tudi, ne, če prispevajo sami, ne, prvič čutijo neko zadovoljstvo, a ne, ja, krati ja. Pa cenijo to, kar mame delamo, ne, ker dokler sam nekaj ne poskusiš, itak ne veš, da je, ne vem, naporno ali pa da vzame nek čas in tako. A te lahko vprašam, zelo lepo si že povedala, ne, daj povej, koliko so tvoji otroci stari, da se bodo naši poslušalci pa gledali, ja, ja. Malo predstavljali, pa če malo poveš, kera upravila recimo vse pri tej starosti otroci že zmorejo, ker mi velikrat ne vemo, da zmorejo, ker jim niti ne damo zaprobati. Ne? Aha, ja, hvala. Se pravi, Filip je letos prvošolček, star je 6 let pa pol, Timotej je star skoraj 5 let, naslednji mesec bo, bo 5, Lucija je pa ja, dobro leto stara, ampak tako no, glih dobro hodi, no. tako, zdaj, kar se tiče pa opravil, recimo, edina razlika med Filipom in Timotejem trenutno pri nas je v višini, koliko dosežeta fizično visoko. Samo v tem se opravila razlikujejo. Namreč pralni stroj imamo na tleh, nad njim je pa sušilc in Filip je dovolj velik, da če stopi na, na pručko oziroma na tako, doseže tudi sušilca in lahko tudi vam pobere. To je edina razlika. Vse ostalo znata oba. Zdaj, kar se tiče čistko, ne vem, če ti naštejem par primerov, Filip in Timotej oba dva uporabljata metlo, smetišnico, sesalec, znata posesati dovolj natančno, da meni ni treba iti še enkrat za njima v smislu, če rečem, da gresta posesati stopnice ali pa hodnik ali pa nekaj takega, pač je dovolj natančno, da, da pač ni treba še popravljati za njima. Potem umazano posodo zlagam vam idva z možem v stroj, iz stroja pa vse one dva. Zdaj, kar je bila moja, nekaj sem rekla, da smo hišo prenavljali, moja velika želja je bila, da ko bomo imeli novo kuhinjo, da bodo vse stvari tako pospravljene, da bodo na dosegu otrokom. Se pravi, dosežejo tako posode kot nože. Vse je pač v njihovem dosegu. Seveda, dojenčica ne doseže noža v notu, prvo se mi poda. Da ne bo kdo na CSD poklical, ne? Tako, ja, reko, kaj, kaj imate prdižu zdaj take neke vzgojne prime? ne, ne, malo se hecam, no. Potem, kaj se pravi, perilo umazano odnest na svoje mesto, ne, umazano perilo nest v pralnico, v, zložiti perilo v pralni stroj in iz stroja. Filip se zelo že zauzema za to, da bi tudi on doziral prašek. Tukaj sva še mečkan skeptična, ker smo že imeli situacijo, ko je pena tekla v celi pralnici. Tako, no, take stvari ga že pač mikajo. Zdaj, nekaj drugega je pa motivacija. Ja, pa seveda igračke, a ne pa postiljene postele, to seveda. Imeli smo z motivacijo, no, to sem hodila reči, z motiviranjem otrok, da nekaj naredijo, ne, ni pa vedno lahko, to je pa res. Ne. Pa, se zavedajo, da ne, pa reče, zakaj moram jaz? Ne? Zato, ker živimo skupaj v isti hiši. Samo zato. Samo zato moraš tudi ti. A ne? Ne, ker, ker jaz nisem sužen, moj mož ni sužen in tudi otrok ni sužen, ne? Ampak skupaj živimo, to je nek vzajemni odnos z otrokom, z, pač z razmerami, v katerih smo, a ne, sej včasih se usedem in besno zapisujem na listek in preračunavam, če, če zmoremo imeti hišno pomočnico in gospodinjo, ki bi namesto. In potem vedno prijem do zaključka, ne. Si, seveda, kdaj me seveda pri mene, da bi, da bi prišla kakšna gospa, pa da bi mi kakšen dan ne, ne bi bilo treba kakšne stvari narediti. Ne. Ampak vseeno, ne, s tem, smo, že s tem, ko smo zmanjšali obseg stvari in od tega, kar moramo vzdržati, ne, se, se tudi tako lažje da. No. Tudi to je način, da, da pridemo do tega, da, da potem sami zmoremo. Ne. Moraš, mislim, tudi tako, no, če se malo navežem na to čiščenje, ne? Otrok, ki zna sam pospraviti, pa tudi jaz sama, lažje pobrišem polico, ne? Tukaj le za mano, recimo, ki ima gor eno rožo in eno, ne? Eno to se je tudi to v bistvu roža, sam da je v vazi.
Ne, da prijaš skrpo in treba samo to odmakniti. Ne. Če bi bil pa tukaj zdaj še kup knjig, pa še dve svečki, pa še ena, ne, pa še kipec nečesa, pa še, a ne, vedno, a ne, da je dovolj, nam je to všeč, a ne, je dovolj lepo, in je zelo enostavno za vzdrževati. Jaz rabim samo vlažno krpo, pobrišem in čau, in sem fertik. Uh-huh. Ne smem uporabljati najbrž teh besed. Ne? Čisto redu je. Fertik. Mi smo na nacionalki. No, tako no, to sem želela povedati. No, da manj kot je stvari, a ne manj kot imamo teh nekih praholovcev, lažje vse to vzdržati. In tudi otroci to vejo. In tako, no, je pa tukaj še eno stvar, bi no, rada rekla, da se ne bo kdo ustrašil, sploh kakšen moša, ne, ali pa kaj, vedno morata biti oba za ta koncept, ne, vedno morata biti oba za ta koncept, da ni, če je možu ali pa ženi, ne, všeč imeti tako več ali pa okrašeno, ali pa ne, da se zavedamo, da je iz vsega tega treba prah pobrisati, pa pajčevine posesati. Ne. Če so ravne linije, pa če greš enkrat s sesalcem čez, pa je narejeno, drugače treba pač, seveda, se ni problema, ne, tudi če je to, pa če ti je dragoceno, ampak moraš vedeti, koliko življenjske energije bo ta predmet posrkal iz tebe, zato, samo zato, da ga boš imel. A ne, ni dovolj samo, da ga imaš, ampak kaj boš potem tudi z njim mogel početi naprej. Tako, no, to, Mora pa vsaka družina najdeti pač nek svoj, kako ne rečem, sistem, ne, kjer se bo, vsak od nas si pa v resnici želi doma počutiti dober. Ne? Tako je. Ja. Ja. In zdaj dom še... mora biti zavetje, ne? Dom mora biti zavetje družine in vsakega posameznika, ker ko prijaš zmatran iz službe, ok, mogoče zdaj ne priješ iz službe, ampak iz spalnice v dnevno sobo, ok, iz službe domov. Mora biti to, a ne sme biti povzročitelj stresa. To ne sme biti povzročitelj, da te to ziritera, zdaj pa še dodatne stvari. A ne? Mora biti to neka zavetje, nek mehurček, v katerem se mi počutimo dobro. Super. Bi mogoče počas zaključile, ampak imam še eno vprašanje, in sicer, zakaj pospravljamo, a ne? Slovenci se mi zdi, da smo zelo obremenjeni s tem, kaj bodo pa drugi rekli, a ne? In ja. Ko se obiski napovejo, v hiši nastane vihar in vsi razdelimo naloge in v 5 minutah naredimo čudež, ne? Kako ti to dojemaš, recimo? Ti prejemaš nenapovedane obiske? Ja, hvala. Mi sprejemamo obiske vedno in povsod. In pri nas je to zelo zaželjeno. Mislim, ok, v trenutnih razmerah pač imamo ukrepe, kakršne imamo in jih spoštujemo, a ne, seveda. Ampak v tem smislu, ja, vedno, pri nas se je, še ko sem res otrok, se je podajalo hišna vrata, no, kljuko so si ljudje podajali. In je bilo, vedno je bil frker doma, vedno se je kaj dogajalo in vedno so bili odnosi na prvem mestu. Vedno. In naša mami mi je enkrat rekla, da je prišel duhovnik, ne, ki je bil v naši fari, ne napovedano, pa pač malo pobrcala stvari stran, da je lahko stopil noter, ne, pa se ni kaj dosti cekirala. Jaz pa pač temu dodajam samo to, da če pa sproti malo pobrcamo stvari stran, da je sproti tako, a ne, da nam ni nerodno, če kdo pride. Ker vedno, to je zelo dobro, kar se nekaj, za koga pospravljamo? Pospravljamo za obiske? Ne, jaz mislim, da ne. Pospravljamo, ja, iz nekega spoštovanja do obiskov, a ne, da se počutijo dobro pri nas, ampak zakaj bi se mogli obiski dobro počutiti pri nas? A mi se pa ne počutimo dobro? A ne, zakaj pospravljamo samo za njih? V bistvu pospravljamo zase. A ne? In sem poslušala enega pastorja, ki je razlagal, ki je tudi za great minimalist, no, je rekel, kdaj najbolj pripravimo hišo, a ne? Takrat, ko jo bomo prodali. Naša hiša je v najboljšem stanju takrat, ko jo hočemo enemu drugemu prodati. Zakaj ne bi mi že zdaj, a ne, naredili stvari, ki nas motijo doma, in jo naredili za prodajo, pa jo potem sami kupimo, ne, v navednicah, sami živimo v njej, ampak da je v najboljšem možnem stanju,
pa ne mislim zdaj tukaj neke drastične finančne vložke sploh, ne, ampak samo v tem, da je okolje prijetno, a ne. Ne govorimo o tem, da je treba zdaj vse ven vršiti, pa, pa prenoviti, pa, a ne, vse modern, pa, pa nek stil, ki pač neka ni naš oseben, ampak, ampak govorimo o tem, da, da je hiša taka, ki bi jo mi radi imeli, a ne. Oziroma stanovanje, okolje, v katerem živimo, ne. V najboljši možni kondiciji te, te stavbe oziroma tako, ja, v tem stilu. Kaj je bilo to tvoje vprašanje? Ja, super si odgovorila, ker se mi zdi, a ne, glih to, kar si rekla, jaz pri sebi recimo opažam, no, ko se napovejo, ko so se še lahko napovedali obiski, ne. Ja, ja. Jaz se nisem dobro počutila, če hiša ni bila pospravljena, ker jaz sem želela ljudi sprejeti v enem lepem okolju, ne. V bistvu itak ne bi opazil, a je, ne vem, na neki komodi pobrisan prah ali pa ne vem, a so gor tri knjige na mest dveh ali pa neke take malenkosti, ki v resnici velikrat motijo nas, ne drugih, ne. Sej tudi mi, ko gremo drugam na obisk, ne pospravljaš prnika, ne. Ne špilaš sanitarne inšpekcije, ne. Tako, tako. Ja, ja, ker greš na obisk vedno greš ljudem. Tako, ja, tako, točno to. Vedno greš na obisk k ljudem in jaz to vedno poudaram, enkrat mi je rekla ena gospa iz naše zakonske skupine, ki so se ravno preselili v novo hišo, in se kaj, a lahko zdaj vremo pogledati v vašem novo hišo. In ona je zgrožena, če pa ti prideš, moram pa vse prej pospraviti. Ne, jaz pridem k tebi, meni si pomembna ti, meni je pomembna tvoja družina. Meni je pomembno vedeti take stvari, kako se ti počutiš, kako je selitev vplivala na vajo. A ne, take stvari, ki so čist človeške. A ne. Mene ne zanima, koliko imaš ti stvari v škatlah, pa kako imaš narejen. To je važen za te. A ne. In zato jaz pravim, meni je, važen je zaradi mene. Jaz bolj funkcioniram. Pa čisto na koncu bi podelila mogoče kar svojo osebno izkušnjo. Skoraj vsako leto se ujamem v isto past, namreč, da si naredim en dolg seznam stvari, ki bi rada pripravila, pospravila, uredila pred Božičem. In potem mi uspe 50 stvari z seznama odkljukati, 51 pa ne. In tista 51 ima včasih tako moč, ne, da mi lahko tudi pokvari, recimo sveti večer, pa ne iz mene naredi eno sitno pa nezadovoljno mamo. Meta, imaš ti kakšen nasvet za take mame, ki smo malo perfekcionistične, pa bi rade imele vse kljukce na seznamih narejene? Ja, nasveta ravno nimam, ker je tudi meni všeč, da so stvari odkljukane na seznamu. Je pa tako, no, da ko enkrat dosežemo to, da ni več naša hiša tako zelo obremenjena z vsem, kar moramo narediti, in ko sproti delamo, te božične euforije pospravljanja, v bistvu niti ne zaznamo toliko, ker, ker sproti, a ne, delamo stvari, tako, a ne, recimo, da pred zavese, a ne. Lahko jih damo pred božičem, ker je to samo ena dodatna točka, ki jo moramo narediti, ker kopalnico itak pospravimo, a ne, vsak teden, oziroma perilo je pospravljeno. To, če, ko enkrat to, te stvari zalaufajo, da so da so res sproti narejene, potem v bistvu te, te težave ni. Seveda pa se tudi pri nas, a ne, zaciklamo, saj v bistvu nam že celo oddajo malo tak občutek, da vam moram povedati, da recimo mi smo prejšen mesec, a ne, oba z možem, mami, a ne, vsi smo preboleli COVID, en drugemu smo služili, ko je en malo boljši je poskrbel za drugega, a ne, in med tem smo seveda spustili iz rok vse, kar ni bilo 100% nujno. Ne. Jaz sem se zavedla svoje nemoči v trenutku, ko me je tako zebal in tako me je vse bolel, da mi je mož obuvil v volnene nogavice. Takrat sem se zavedla, ok, res, zdaj je pa že, mogoče sem pa res bolna. Ne. Zdaj, hvala Bogu, smo se vsi nazaj sestavili, pozdravili, ampak hočem to reči, da ne, cel mesec nismo naredili nobene take, ker smo se pač ciklala, ne, med sabo, a ne, vsi smo skrbeli en za drugega in hkrati, a ne, tri navihani otroci, ki niso bili bolni, a ne. In seveda so vse te stvari počakale, a ne. Da pride v življenju, lahko je govoriti tako, a ne, ko je vse rožnato pa lepo,
Ampak pridejo v življenju take, ne, take situacije malo težje oziroma take preizkušnje in takrat je treba enostavno spustiti standard. Ne. In tudi zdaj, če, tudi če nima, ne, naši poslušalci, gledalci, nimajo korone, ne, niso tako bolni, ne, ni mi zdaj smo, kaj vse smo, šolamo otroke doma, vrtec imamo doma, komplet gospodinstvo je na nas in vsi ne, smo v službi od doma. Mm. A ne. In to, že, to, že sama situacija je buf, a ne, nad vsemi nami je to, to vse nas presega. A ne. In je že to dovolj, da res, da spustimo pričakovanja, da mogoče pa letos ne bojo oprane zavese za Božič. No. Ali pa ne bo, ne vem, pomit po vseh kotih, pa pobrisani čisto vsi, ali pa posesani vsi pajki. A ne. Mogoče res, da si damo to, da si dopustimo biti tudi ranljivi. A ne. Sploh za mame se mi zdi, da si dopustimo, da je bolj pomemben to, da z otrokom narediš jaselce, da narediš, da očka si vzame čas, pa gre z otroci v delavnico, pa naredijo tisto vodo, za katero tok navijajo, da bi, prosim, da izdrži vodo, da je moj nov parket. A to je vaš letošnji projekt za jaslice, voda. Ja, jaz že tako navijam, da bo to zdržalno, da res ne, da je to krat testirajo, da bo kaj što žamak. Da je to bolj pomembno, to hočem reči, bolj je pomembno to, da jaz mojemu možu dovolim, ne, da mislim dovolim, se to je grdo rečeno, ampak da mu ne težim, lej, koliko stvari imamo za narediti pred Božičem, ti greš v delavnico delati, eno, kar ni pomembno. Mm-hmm. Seveda je, kašne iskrce v očeh imajo te naši fantje, ki pridejo gor, a veš, da sem ne vem, kaj naj pa povejo, s čim vsem urodjem so delali, ki ga jaz še v resnici najbrž niti poimenovati ne znam, a ne. Mm-hmm. Kaj vse so delali, pa s čim bojo naredili, da ne bo voda tekla mima, ne, da bo res struga, pa slab, da bo, pa vse so mi razločili. Ja, veliko bolj povej, da se vede, ne, ok, ampak jaz, mislim, ne bom jim težila zaradi tega, ker so res spustiti v tem standarde, a ne, da bomo mi dobre vole, a ne, da ni tega teženja en drugmu pol, lej pa to ni naredil, kar jaz zmorem, bom naredila, ne? Mm. Kar pa ne zmorem, pa lej pa Bog pomagi. No? Ja, ker seznami mam, a ne, so drugačni od seznamov očetov in seznamov otrok. A ne? Tako. In tako. Življenje v družini pa zahteva ravno to, a ne? Da se drug drugmu prilagajajo in da ne mislimo, da tist, kar je za nas pomembno, da mora biti nujno pomembno tudi za naše družinske člane. A ne? Mogoče je to ena taka vzpodbuda za vse nas, mame, da bi letos mogoče vrgle se z nama kakšno našo stvar, pa dale gor kakšno, ki veliko pomeni možu pa otrokom. Ja. Mogoče tako, kot si rekla, kakšen kot malo bolj prašen ostal, ne? Pa bo vse še lepši Božič, ne? Ker bomo dejansko tiste iskrce v očeh, ki jih pa delajo ravno taki projekti, lahko dovolili in omogočili. Ne? Ja, jaz mislim, da smo najlepš možno zaključili tole oddajo, a ne, z eno tako vzpodbudo. Hvala vsem, ki ste bili z nami. Hvala Peti, ki nas je spustila v svojo hišo in to dobesedno, ne, ker snemamo pač od doma vsi, pa tudi v besedi in opisu, a ne, da nam je dala tudi nam malo pogled v to, kako pač lahko vzdržujemo nek red, pa pri tem ne izgorevamo me kot mame, pa smo vključeni vsi kot družina, pa se pri tem dobro počutimo in to delamo brez neke slabe vesti ali pa vzbujanja krivde in tako naprej. A veš kaj, nekaj me je prešinal, ne, oprosti, kaj te je prekinal, ampak nekaj se mi zdi, da morava še povedati. Ne, kar povejva. En drobec še. Toliko govorimo o skrbi zase, a ne? Kako naj mama poskrbi zase, kdaj si pa ti nazadnje vzela čas zase. Ne? Iz vseh strani nas to bombardirajo, a ne? Skrb zase. A veš, kaj mi je prišlo na misel? Ne? Kaj je skrb zase v tem kontekstu? Včasih tudi to, da ostaneš na tej liniji, da so cunje res oprane, zložene in pospravljene, da že samo to, da ne postane to prevelik in vseobsegajoč projekt, ampak je skrb zase tudi to, da si enostavno daš neke dosegljive, zmogljive stvari, ki jih narediš vsak dan in s tem poskrbiš zase, da te to ne obremenjuje.
Da, se pravi, da ne, nimaš občutka, no, da, da je vse tako vse obsegajoče, ampak da res, da poskrbiš zase tako, da poskrbiš za stvari, ki jih moraš ti pohendlati. Mm. Če se čist po domače izrazam. No. Tako. Torej, zdaj smo pa prišli do konca naše oddaje. Bomo za zaključek še zmolili, tako kot smo navajeni. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod, hvala ti za ta pogovor. Žene imamo veliko krat občutek, da se moramo odločati med časom za molitev pa branje Božje besede in med mnogimi opravili in skrbjo za družino. Prosimo te, da bi znale kot mame, žene in gospodinje vedno prepoznavati, kaj je tisto, kar je v danem trenutku potrebno. In da svojih gospodinskih opravil ne bi ločevale od molitve, ampak bi prepletale svoje delo z molitvijo, prošnjami in zahvaljevanjem. Blagoslovi ta adventni čas, naše družine, naše može in otroke in blagoslovi vse pajke, ki se skrivajo po naših kotih in nam pomagaj, da se ne bi obremenjevale z njimi, ampak se z mirnim srcem pripravljale na tvoj prihod. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Hvala vsem, ki ste bili z nami. Vesel bomo vaših komentarjev, všečkov, delitev te oddaje. Naslednji teden pa bo gost, Benjamin ga je gostil, zakonski in družinski terapevt Miha Ruparčič. Tako da lepo povabljeni tudi, ko gledo oddaje naslednji teden. Hvala. Srečno in z Bogom. Čau. Thank you.